Hej, tukaj je Sabina in danes bom delila z vami na svete, kako zavržemo še manj živil. Torej, delila bom trike bolje za okolje. Danes bom predstavila, kako lahko uporabimo jabolčne olupke, kako lahko uporabimo jabolčne ugrizke. Torej, nič ne gre stran, ker stran pa ne bomo metali. Ko pojeste jabolko za malčo, ne pozabiti, da je vse, kar ima jabolko, dejansko koristno. Uporabimo tudi njegov ugrizek. Preprosto jih takole dodam v kozarec. Dodam vodo, sladkor, premešam in potem to pustim. Naredimo jabolčni kis. Nalagamo jih, dokler gre, se pravi, si pustimo 3-4 cm prostora. In zato lahko uporabimo preprosto navaden kozarec za vlaganje oziroma kozarce, ki jih kupimo v trgovini, recimo od vloženih kumaric. Olupke in ogrizke dodajam postopoma. Se pravi, kadar pojemo jabolko, namesto da dam ogrizek na kompost, ga dam v kozarec. Vode dodamo toliko v kozarec, da bodo vsi ogrizki prepojeni z vodo in sicer pač je bolje, da dodamo malo več vode. Dodamo seveda še eno žličko sladkorja na vsako šalico vode. To premešamo. Zdaj bo šlo tole na počitek za 2 tedna in sicer bomo pokrili z enostavno krpico. Pustite za 2 tedna v temnem prostoru in nastal bo ne še povsem dokončan kis. Kaj treba storiti? Takole malce razpadajo naša jabolka oziroma ugrizki. Tukaj je kar velika količina in diši po kisu. To je dober znak. Dober znak je tudi, če se vam zgore naredi neke vrste gobica. Ta gobica je mama gobica, ki jo preprosto naslednjič dodate v tekočino, v vodo, ko boste ponovno pripravljali svoj jabolčni domači kis. Ko ga bomo precedili, ga bomo pustili še cirka 2 tedna v hladilniku. In na to bo nastal tisti prav kis. Domači jabolčni kis lahko uporabimo za čiščenje, lahko ga uporabimo za pripravo naših jedi, ni pa primeren za vlaganje zelenjave, tako da pozor, tisti kis pa mora imeti alkohol. Tako da za vse ostalo je pa tale domači jabolčni kis odličen. Prišli smo do konca, veseli me, da ste bili v moji družbi. Če imate kakršnokoli vprašanje, ga napišite spodaj. Se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Fajn se imejte. Čau, čau.